Moram reči, da tole je bila ena izmed najbolj zabavnih voženj v našem življenju. Leteli smo kot svine, ej. Tale tunel vam je že od zunaj, pa pol tudi do znotraj, mogoče malo bolj znan po Grand Prixu iz Monaka. Tako da čez ta tunel smo se spopili, da smo prišli do drugega konca Monaka. Japanese Gardens. In sicer v japonske vrtove. Pač res čarobno, sred mesta vidiš tole. Evo, zdaj se nahajamo tako dejansko sred Monaka. Na eni strani napunim gradbišče, na drugi strani napunim hoteli. Mi se pa nahajamo v japonskem vrtičku. Tak vrt bomo jaz doma. Pač tak stil vrta, to je moj stil vrta. Bajarčki polnih njihovih poj krapov, potem kakšni slapovi mali, bonsaji, samo zelenje okoli, cvetlice. Potem najdeš tudi arhitekturne posebnosti same japonske in seveda narediš pol par korakov in prideš na tole. Zdaj smo vzeli sladoled, meni ful priznani, no dobri sladoledarni tukaj na plaži v Monaku, še vedno v Monaku, ja, jemo sladoled v Monaku. Pač v bistvu je ful sine modra voda. Pač kole zadnji imaš pa hotelčke, spodaj plaža, restauracije, pa so ni tako drago, no. Meni so vsi pravili, to so ful skaširali, pač klasične cene, ne vem, ješ tudi za 10 evrov lahko, kako to v Sloveniji. Zdaj smo že v naslednjem dnevu, ker pa smo šli sam še malo na pijačo, spat in tukajle je zajtrk naslednjega dne. Šli smo bolj malo raziskovati ulico in taki parki se nahajajo srednice, ampak sonce je žgal, tako da imamo pa dilemo izbiranja knjig, kreme, zaradi tega, ker nas bo žgalka mačke in zdaj imamo tukaj shopping v... Evo, sončna krema imamo, zdaj pa hodimo po senci. Tako da, dobro, da smo se namazali, ampak raziskujemo Old Town. Guess what? Spet štinge. Naše sovražnice v Nici, kjer je toliko teh šteng. Gremo pa v Jardin du Niz. Niz, ja, tako. Tako da vam pokažem, kako izgleda vrt, oziroma vrtovi sredi mesta Nice. Pa je ful lepo pokopališče tam pa tako. Pa že zdaj v bistvu razgled v zadnji dol. Je kar precej lep. Tale spomenik, vidite tukaj so v bistvu napisani vsi pokopani na pokopališču, ime, priimek, letnica rojstva oziroma letnica smrti. Zdaj se nahajamo na izraelskem pokopališču in to je tako pokopališče, ki je po mojem, take žale, malo manjše žale, no bi človek rekel, na enem hribčku sred Nice. Po pol ure ugotavljanja tega, oziroma meni kartica ni hotel čez pustiti to, je le uspelo, da bom zdaj vzel lahko avtoček. Avtoček, ja, kolo. Sem čist kar malo raztresen. Nemo, gasa ima. To je to, kvaga šibamo, kle. Za mano je kolesar, ampak se bo. To pa je experience, ej. In takole smo se vozili približno pol urce, da smo prišli do naslednjega mesta, skozi lepo ob obali, letališča in res ful lušna vožnja. Ok, to je it's a must, če si v Nici nujno sposoditi kolo, ker se peleš pač do sosednjih mest ob obali, skozi s kolesom in to je res noro. Mi smo že v novem mestu, na novi obali, drugač pa ja, malo smo zašli vmes, smo šli mimo letališča, greš v bistvu, pa smo tam šli kar na en parking slot do letališča, tako da, ampak važno je, da smo prišli do sem. Tukaj je bila pa v bistvu najlepša tale promenada ob morju, lepo iz kafiči, pekarnicam, restauracijam. Samo mesto ni bilo tako lepo, nismo pa šli čist do jedra, do hriba gor. Umrl bomo teh šokolad kle. To je dobro. Težka pa jaz tudi nisem zadovoljen tukaj v Franciji, ker ne znam izgovarjati imena mest. In jaz vem, ko govorim te stvari, pa zdaj smo, napiše se Cagnes-sur-Mer, ja bi rekel to, da je to Cagnes-sur-Mer ali nekaj tasga, pač no, ampak rajš pogooglite
Je pa taka promenada v bistvu palmic in to je center, no. To je ena glavna ulica in gre daleč naprej in tukaj je kao območje z mečem center, dol spodaj je pa plaža, kamor bomo tudi pol še sam smo se rabili mečken v senčko omakati, ker je kar precej toplo. To je noro, ej. Ta vožnja po tej obali, le moje lase, noro. Tole, Via Mar de Sur, bom na limu klegor, ker nimam pojma, kako se to reče, ampak ja, pač leta razgled. Sicer ful boli rit, mene že to, ker skomi sedim na tem zicu, pa smo kar gonili zdaj, kar norci na urco. Zdaj pa nek parkiramo, pa jest, pa tako upaleti avteke. Sami taki avto okoli nas. Story time, evo. Ugotovili smo, da tukaj, ki smo zdaj pripravili, ni parkirišč za navadna kolesa, ampak so samo za e-kolesa, tako da bomo se skaširali kar norci za tele bicikle, ampak zdaj smo pripeli mojega na kandelaber, Zalinga na mojega, pa Eminga na Zalinga in zdaj gremo za na urco nekaj pojesto mesto, pa smo mislili z vlakom nazaj, ampak bomo še zdaj kar zgledali s kolesi nazaj, tako da good luck to us. Spet v bistvu eno lepo, čarobno, francosko mesto, ozke ulice, same trgovince, pisane barve, Francozi vse posod in pa itak dobra hrana. To pa najboljši njoki, kar sem jih v življenju jedel. Po kosilu valjda ne sme manjkati še sladice, tako da smo se otravili, jaz lahko rečem osebno, najboljši sladoled v mojem življenju, klej bil res dober sladoled, pol pa počas proti našim kolesom. Ej, kva smo najdel, kva nas še vedno čaka, kako se pa to? Ja, lej, še vedno so tukaj. Ok, punce, smo ready za najhujši klanc v življenju, po mojem, do zdaj. A imamo izbiro? Ne, dejansko nimamo izbere, ampak gremo v akcijo. Moram reči, da tole je bila ena izmed najbolj zabavnih voženj v našem življenju. Leteli smo kot svine, ej, to je bilo noro. Ampak smo živi in zdravi, hodimo mehen na okej, glih koliko, da bi nam povedali kva. Ampak ja, zdaj pa gremo se zrihtati, pa mehen ven. Takšne parki, naprimer, so tako po celi sredini Nice. Grejo čisto po celem od Old Towna do Porta, pač res hodo. Vsi da počelirajo lagano, mi pa isto. Valjda je treba jutro začeti kot te zadnje turisti. In veš kaj dobro, ker ni te zadnje jutro, meni je to všeč, ker pač ni te zadnje jutro. Imamo jutro še eno jutro in šele popoldne gremo domov, tako da bomba. Danes gremo pa v Antibes, tako da se vam bom javil pol iz tem, ampak najprej pa kafica. Kavica. Itak kot turisti, a ne, valjda, greš v Starbucks. Pač jaz sem vedno tisti, če je Starbucks v državi, kamor potujem, grem vedno vsaj enkrat v Starbucks. Čeprav ni dobra kava tam, ampak le, je izkušnja. In pol smo se z vlakom odpravili na drugo stran v mesto Antibes. Takole, evo, mi smo v Antibesu in v bistvu hodimo po ulici, vsi bežijo ven iz kadra mojega. Ful je lepa ulica, take pastelne barve so vse od take turkizne pastelne do v bistvu kaj to siva pastelna, rumena, ful cute. Te gremo pa jest, ker smo načni vsi kar norci. Prvo šel smo se en lušten zajtrk, Zala pa ima sta zadele v nulo, jaz sem pa jedel banana bread, a je bil tudi kar dober. Tela pa po moje ni težko mize dobiti. Pa kar nekaj je, no. Tega možem, Zdaj se v Antibesu nahajamo na tržnici, tako, take uličice iz vse posod prihajajo, vse od mesa do sadja, do začimb, polka itak, nenormalna velik, pač, ampak hud, spet ta dober vat francoski, je prav zakon. Se počutim kot kakšni seriji francoski, aj. In pol narediš par korakov ven iz tržnice in priješ na tole. Tukaj v tem mestu pa moram reči, da je res tisti čar, zgubi se v mestu in pač raziskuj, ker pač priješ do takih zadev, kot je tole tukaj zadaj. Tako, kar samo zelenje, pisane barve, cvetja, balkončki lepo
okrašeni, pastelne barve, polkan in tako, ful luškano. In pol spet malo hodaš, tako, 3 minutke in prideš na tole. Pač nora, ta Francija je nora, no. Evo, tole je pa življenje lepo na plaži, v kavčkih noter na sončku, kavica, dekleta ima Aperol špric, pogled na morje, bomba. Sem ugotovil, da ful veliko govorim beseda bomba, to ful razumem, pa me vsako gleda, kaj se dogaja, kakva bomba. Tako da ja, da gremo to uživati. In pol tale pekarna, ne, koliko je to dišal noter, koliko je bilo to eni dobri stvari. Jaz valjda nisem vzel poln šokolad, sem pa vzel čokoladni brioš. V Švici sem skozi jedel te čokoladne brioške, tako dober, maslen, čokoladen, poln okusa, res dober zaključek Antibesa. Pa smo šli na tole železniško postajo in se odpravili proti Cannesu. Mi smo že v naslednjem mestu in sicer mesto Cannes. Zdaj smo se naučili, da se tako reče, zdaj smo poslušali to gospo po radičku na vlaku in ja, spet eno lepo, luštno francoske mestece. Ej, bejgle imajo klet. Prav bejgle, ja, jaz pa bejgli smo najboljši prijatelji. Ampak ja, ful je luškano. Go, pa to vse do sedaj. In to mesto je znano ful po filmskem festivalu. Ema pravi, da so bili tukaj sami znani igralci svetovni, Leonardo DiCaprio pravi Ema, da je bil tukaj, tako da gremo ga iskati. Ali pa ga ni bilo prav, da mogoče pa ne. Moram pa reči, da tole je pa že majčken bolj busy place, kakor do ta mirna mesta do zdaj. Pač res je, že sam tako iz ene ulice v drugo ulico greš, imaš vedno več ljudi. Ena dekleta so v shoppingu, jaz sem pa pred festivalno dvorano. Tukaj se v bistvu dogaja ta festival filmski, no se je v bistvu že ta rdeča preproga in vse, ker je tukaj gor zraven, se pravi rdeča preproga in tako nakazuje na vse to. Kar velika stavba, no. Tukaj v tem mestu se pa res začnem zavedati, da mogoče niste prav cajt vlagal v kripto ali pa kaj tazga, ker tele stvari tukaj na plaži so bili res noro drage. Tako okrožnik testenino okoli 30-40 evrov in podobne stvari, tako da mi smo raje rekli, da gremo kar na Poke Bowl, kar smo pač fulkrat jedali, ker smo bili v Franciji in nismo zgrešili. Malo zanimivo je naš sistem. Malo smo se pol še pustili zgubiti v samem mestu, šli na ekstra dober sladoled. Ja, prej sem rekel, da sem takrat jedel najboljši sladoled, ampak ne, tale je bil najboljši. Drag k pri norcih, ampak naraven, odličen domač. Seveda sem navajen potvati, veš pa da vzamem jaz naredil sabo, ker dan pol lahko puncam, z tega, da jaz lahko zdaj skapuca okol pa dežil hodam. Lahko sam prepomnim. Dej Blaž, pejmo Še zadnji dan in težko slovo od naše sobice. Adijo sobica, s pogledom dol, pa. Zdaj pa gremo na zajtrk. Evo zadnji dan, oziroma danes že v bistvu gremo domov popoldne, imamo let, no tako da smo vsi ful žalostni, ker smo se vsi trije zaljubljali v Nico. Ampak ja, vele zajtrk, pa gremo v Marino, ker smo videli sam s kolesi, pa gremo mehne še tja pogledati, malo raziskati. Pa so glasite, sladoled delajo. Tako da ja, se vidimo iz zajtrka. Imajo tudi top nedelje zgleda klele v Nici, tržnico. Ker veliko folka, zdaj smo jedali toliko odličen zajtrk, po res dosta ugodne cene, no take slovenske cene, pa res konkretne porcije, prijazne folk, okusno, zelo okusno za jesti, zdaj bom dal fotko pa klipek tudi zraven, tako da zdaj pa gremo še malo raziskati, preden se odpravimo po domu. In da smo pojedli zajtrk pa že roglički in vse na tržnici, jaz imam kanoli s pistacijo. Dober, ampak meni je k Nutella mi je tale pistacija, ampak je pa dober. Pa gremo še enkrat ob portu, tako zabogal čez, pol pa najdete neko kavico spet, malo pofotkati, malo podebatirati in podobno. Zdaj se kar nažigamo s temi roglički, ampak je prav tak morski vibe, kada bi bil na morju. No, vsi smo na morju praktično, ampak ona, veš, promenada, lepo, folka ful, malo tržnica, malo sejemčkov, folk laufa, mi jemo,
taka dobra kombinacija, ful, perfekten zaključek dopusta. Tale spomenik tukaj je za mano postavljen v spomin 4000 vojakom, ki je padlo, oziroma 4000 Nišičanov, prebivalcev Nice, ki jih je padlo v prvi svetovni vojni. Tako, sem nekako spesno skupaj. Ampak to res je težko sklanjati. Prebivalec Nice je Ničan. Tako da ja, to je pa tak scenery, pač na drugi strani pa morje. Res so zelo lep park naredili. No, in tole tukaj za nami je Port du Nice, zaprav niško pristanišče, pisano, barvito, polno jaht. Tukaj cela Francija, no? Res lepo, oziroma tukaj cela azurna obala. Pol smo se pa lepo sprehajali ob obali, in pristanišča, ene take luštne restauracije na morju oziroma na sred morja, hodili še naprej do ene plaže, o kateri majčkeno več povem zdaj v naslednjem klipu. V bistvu mi se zdaj sprehajamo od Porta Nice do Coco Beach, se imenuje, neka plaža, in tako, ko hodiš, a vidite, tako gor pogledaš, imaš take vile, gradove, pač vse povsod gor poštopane, in pa si lahko predstavljaš, da kakšno mora biti to življenje, da živiš na pečini, ker imaš zraven morje, imaš neko vilo, svojega vrtnarja, svoje kuharje, svoje čistilce, uživaš življenje. Letališče imaš tako, tisto tam dol na Rtu je letališče, tako da imaš recimo z avtobusom 20 minut do tja, s kolesom pol urce. Pač, kak življenje, jaz bi to skozi potoval, če bi lahko. Prav res, prav tukaj me to mika, da bi rekel, ej, 3 pikce vse skup, pa bi šel, pa bi potoval v cel svet, takole vlogo malo snemal. Ja, to je bilo prav fajn. To super je. Jaz sem kar čutil tukaj gor stvari, jaz pa res zahladno pa nisem. Jaz polet grem 5-krat na dopusto vode, ker je pač meni to premrzlo. Jaz če se živam kaj na sončku, ne verjem pa kar plavata, tako kar hočeta. Fajn bilo, če še lahko kjera mizdare gor na mest, da gremo domov. Šli na Korziko, pa Sardinijo. Prav fajn bi bilo. Smo se pustili zgubiti v mestu zadnji dan in najdeli še en prelep trg, živo glasbo, z dobrim vibom, ampak mi rabimo hrano, pa letalo treba počasi. In seveda še poslovilno kosilo, malo zelenjave, malo zdrave hrane v sistem spraviti, polki bowl. Pa neka busi ne vozijo danes, ker je neka promenada, tako da ja. Mi bi bilo fajn, da bi že na letališče, tako da zdaj iščemo stvari. Gremo pa v taksi. Najbolj stresna vožnja s taksiji do zdaj, lase moje, jaz sem čist razpuka, to je bilo pa noro. Možno smo imeli malo bolj zanimivo, ker so znam za eno osebo nas registrirali in zdaj se malo več. Hvala. Nas je bilo 8 v kombiju. Dobra vožnja. 11 nas je bilo v kombiju, ne 8.